Adaptogene in kombinacije adaptogenov v oddaji Klepet ob kavi gostje opevajo že leta in leta. Naučili smo se, da so kvalitetni adaptogeni z določenimi certifikati, tudi divje nabrani, predvsem pa narejeni po starodavnih mešanicah in kombinacijah, ki vedno vplivajo na celotno telo. In to so res kombinacije znane že tisočletja. No, prejeli smo na desetine in desetine vaših pisem, celo po navadni pošti, kot tudi preko mailov, preko komentarjev na strani Facebooka in podobno, kako je tale kombinacija za menopavzo šla res dobro v tej smeri, da gre pavza na menopavza in podobno. In že po nekaj tednih uživanja te kombinacije Adaptomeno ste začutile res konkretne, zelo, zelo opazne učinke. Pa koliko več energije in v kako boljši kondiciji ste tudi s kombinacijo adaptogenov anti-age, torej za pomlajevanje na celični ravni. No, oba izdelka sta najvišjega cenovnega ranga in prav nikoli se še ni zgodilo, da bi bila ta izdelka znižana, ker je bil vedno večji problem med zalogo teh tako dragocenih surovin. Tokrat pa se je zgodil zanimiv splet okoliščin. Ob izdaji knjige Sanje Lončar, Kako do več energije, kjer so prvič v slovenski literaturi na tak način opisani adaptogeni, pa tudi zaradi potreb po prostoru v skladišču, zaradi prihoda panelov za rdečo svetlobno terapijo, imate danes res eno zelo dobro priložnost, konkretno znižanje, ki vam omogoča, da prav vsi lahko pridejo in doživijo te učinke adaptogenih rastlin. Hormonski program pomlajevanje, torej Adapto Anti-Age, vsebuje knjižico z recepti, navadami, celotnim programom za vsakdanje življenje, to je dopolnilo še zraven iz adaptogenov in medicinskih gob, torej šisandra, organska švaganda, divje, nabrana sibirska čaga, transresveratrol in vsi visoko cenjeni adaptogeni v tradicionalni kitajski medicini, sibirski fitomedicini in ajurvedi. Ok, zdaj pa tako. Cena je znižena za 30%, torej namesto 48,20, 33,74 evrov. Hormonski program za ženske pred menopavzo, v menopavzi ali pa po menopavzi pa vsebuje knjižico in pa dopolnilo iz adaptogenov, ki vsebuje izvleček, korenine astragalosa, resastega bradovca, to je lion's mane, in organski izvleček rejšija. To pa je znižano za kar 40%, torej iz 46,20 evrov na 27,72 evrov. Še nikoli se ni in tudi ne bo zgodilo kaj takega, konkretno znižanje, ki vabi vsakega, da preizkusi na svojem telesu, če adaptogeni res tako dobro delujejo tudi v praksi, kakor opevamo vso to teorijo. Zaloga je tudi tokrat seveda omejena, je pa fino, da naredite cel protokol, se pravi, da uživate 3 mesece, ena škatlica je za 1 mesec, ampak v vsakem primeru kar 30% in 40% znižanje je enkratno in vam omogoča, da skupaj z nami slavite to moč, ki jo imajo adaptogeni in te moči, a veste, v laboratoriju ne morejo ponarediti. Res? Pridejo na dan vse napakice, ne? Aha, na življenjski slog, ne, stresni, okroženi smo z različnimi strupi in tako dalje, je v bistvu to menopavzo naredil kot neko bolezen, ne? Kar pa to ni. Včasih tega prababice to sploh niso vedle, so lepo prišle v to obdobje, se ni noben toliko s tem ukvarjal. Ne? Danes je pa to že tretirano kot neka bolezen in se toliko s tem ukvarja. Pa v bistvu ni to to. Ne? Pravijo, da ženski hormonski cikl se spreminja vsakih 7 let. A ne? Se pravi, ko imamo mi 7x2, 14 let, takrat oni rečejo, tjengwej se spusti, to je nebeška voda. In takrat mi dejansko dobimo menstruacijo in to je že prva tista moč, kaj se je ponovat sramotimo. Ampak zdaj smo pa po 7x7, ponovat 49, a ne? Takrat se pa v bistvu ta naš prednji kanal, ki se mu reče Čongmaj, ki je dosedaj pošiljal energijo v našo maternico, te krvi v našo maternico, se pa v bistvu sprosti
In potem ta kri lahko gre popolnoma v srce in čas je za duhovno plat življenja. Ja, moški so dostikrat zmedeni, no, ker ženska prihaja v menopauzo, ker je hormonska slika taka, da moški misli, da ima drugo žensko. Potem moramo zmanjšati količino zaužite hrane. Se manj pravi, jest. Manj jest, ja. Ja. Ker v bistvu zaradi te spremembe možgani tudi delujejo drugače, pošiljajo drugačne informacije in se pol hitreje ta maščoba, ki prihaja iz hrane, posebej iz predelanih ogljikovih hidratov, se hiter nalaga. Ponavadi v tem predelu trebušnem, kar je tudi bolj nevarno. To je tudi zaradi prevlade estrogena v tem trenutku. Tako da manjši obroki, bolj recimo v tem dopoldanskem času, tudi do kosila se kar fajn najest, koliko si želimo, oziroma gledamo tako, da je ena pes, to koliko je velik na želodec. Okay. Zvečer pa res majhno količino živil in predvsem podarek naj na zelenjavi. Treba je dobro premisliti, kaj bomo jedli. Moje moto je, jej malo in jej dobro. Ko pa že pridemo do hrane, jemo počasi, dobro prežvečimo vsak grižljaj in na ta način zelo pomagamo želodcu in tudi jetrom in črevesju, da je izkoristek tiste hrane čim boljši in dobimo tudi ven vse vitamine, minerale, encime, vse, kar nam ta dobra hrana ponuja. Uživamo več zelenjave, jagodičevja, kakovostna olja, več jedrc in semen vnesemo v prehrano in pa zmanjšamo sladkorje in transmaščobe, mlečne izdelke, mesne izdelke. To pač ni za nas. Seveda, za kosilo si lahko privoščimo kombinacijo kakšne zelenjave, pa plus stročnic, za večerjo bolj take juhe ali kakšno solatko si naredimo. Čeprav, recimo, se dosti krat z nas zgodi, da v tem času malo teže prebavljamo presno hrano, ampak to je tudi odvisno od vsakega posameznika. Tempeh za zvečer pol? Lahko bi tudi šlo, ja. Lahko bi šlo tudi za večerjo. Ne pa žit, ne pa sadja, recimo, zvečer, tako ne dviguje tudi inzulin. Poleg tega pa pravim, od žit samih, enim bojo žite ustrezala, predvsem poudarek na brezglutenskih žitih, drugim pa niti žita na splošno ne bojo ustrezala, to je spet je treba preveriti pri vsakem posamezniku, ampak če jih bomo uživali bolj v tem dopoldanskem času, jih uživati, to je zelo pomembno. Ne smemo pa pozabiti tudi na zadosten vnos omega-3. Pri prehodu v menopauzo gre naša palača jajčnikov v penzijo. In to prevzame funkcijo, ki so imeli jajčniki, nadledvična žleza. Je problem zahodnih žensk. Predvsem v tem, da so tokom življenja izčrpali svojo nadledvično žlezo. To pomeni, ko se skurimo, nadledvična žleza ne more več prevzeti te funkcije. V krizi so tudi ledvica, predvsem ledvični jin, tekočine, torej hormoni upadajo, zato je potrebno dodati zelišča in telo podpreti na način, da vse skupi spet zalaufa. Ženske, ki imamo v menopauzi še pubertetnike, to je tudi danes zelo, zelo pogosto. Jaz bi sicer svetovala puncam, da prej to obavijo, ne? Ker nekako rabiš drugače zase, da se umiriš, tako je ena razlika, no? Čeprav ni nič narobe. Jaz imam tudi dame, ki so še kasnej, ki jaz po 45. Otroke in to je tako, te pomladi, je to ena nova, ena druga energija in to je eno lepo obdobje. In ga ni potrebno gledati, kot da je to zdaj neka bolezen pa grozen. Jaz se prav bojijo, joj, kaj pa, ko bom prišla v menopauzo. Pač sprostiti se, predvsem ta stres, umiriti se, sprostiti se, naspati se, spanje, ta ritem urediti. In pa seveda ene spremembice pa je potrebno. Ne? V enem tednu kar pričakovati neke čudežne rezultate, ker tako smo že prej govorili, telo prerazporeja, ne? In zdaj, ko se to vse zregulira, potem se bo šele na koži prepoznalo. Ne? Odvisno od začetnega stanja, veš. Ne? To, kar si rekla prej, hrana pa dopolnila, to so dopolnila k hrani. Zdaj, če je hrana že zelo, zelo, bom rekli, dobra pa ustrezna, pa mi še dopolnimo pravilno z
pravilnimi pač temi adaptogeni, pač, da izberemo prava dopolnila, je to najboljše, kar lahko za svoje zdravje. Torej, bazo je, za bazo je torej treba poskrbeti. Odlično. Zraven izdelka je še tale knjižica Anti-Age pomlajevanje. Ki je brezplačna. Ja, tako je brezplačna. Noter imate tudi recimo te, se pravi, nasvete, ki vam bodo lahko pomagali k prenovi življenjskega stila, dajmo tako rečno.